Na ta kralna črta, ki gre skozi te dve točki. Potem imamo pa mi točki C in D. Recimo bom C narisal takole, D bom pa narisal nekje takole. Ne, imamo še točki C, pa točki D. Ker imamo za vsako točko zapisane vse tri koordinate, se pravi X, Y, Z, je to znak, da se nahajamo v 3D prostoru, imamo prostor kjer imamo x, y in z os, tole je pa naše izhodišče. No, in vse te točke, oziroma do vseh teh točk, lahko mi potegnemo krajevne vektorje. Tole je recimo krajevni vektor točke A, pa krajevni vektor točke B, krajevni vektor točke C, se pravi RC, ne, pardon, RD, pa krajevni vektor. Točke C. In damo si zdaj najprej zračunati, oziroma damo ugotoviti, ali točka C leži na tej premici, ker to je nekaj prostora, ne? in mi moramo ugotoviti, če ta točka leži na tej premici. Kako to naredimo? Se pravi, kaj velja za te, um, kakšna povezava je tukaj med temi tremi točkami? Se pravi, AB in C. Ja, če, tole, če točka C leži na tej premici, ja, ne, lahko mi tukaj narišemo dva vektorja. En vektor je vektor AB, tole je AB, drugi vektor je pa CA, ne, CA. In če te dva vektorja ležita na isti premici, potem sta definitivno sta usporedna. Lahko rečemo, čeprav to tehnično mogoče ni čisto pravilno, ampak imata čisto enako, enako smer. In to je dovolj, da uporabimo pravilo um, A.K.Ž.K.Ž.K.Ž.K.Ž.K.Ž.O.Ž.O.Ž.Ž.O.Ž.Ž.O.Ž.Ž.K.Ž.Ž.K.O.Ž.Ž.P. To uporabljamo takrat, ko so vektorji usporedni oziroma k koline arni. No, v tem primeru moramo to narediti samo s pravimi oznakami. Se pravi bomo rekli, da je vektor CA. Enak je m krat vektor ab. Se pravi, vektor c lahko mi izrazimo z vektorjem ab, če ga pomnožimo z m. Zdaj pa samo ta odnos treba um, zapisati s temi našimi krajevnimi vektorji. Tako da se dajmo vprašati, kako pridemo iz, iz točke c v točko a preko naših krajevnih vektorjev. Moramo iti po krajevnem vektorju v c, vendar v nasprotni smer, zato mu moramo dati pred znak minus, potem pa plusr v a. Tako pridemo iz točke C v točko A po teh naših kareevnih vektorih. Je enako, m, pa potem opišemo, kako iz točke A pridemo v točko B. Se pravi, minusrda, gremo v nasprotno smer po vektorju rda in še plusrda. In kaj naredimo zdaj? Uporabimo tele podatke. Se pravi, bomo tukaj zapisali. Um, Minus 8, ne bom zdaj kar tako v enem koraku, bom to le množil z minus 1, potem 7, pa minus 1, plus, r, um, se pravi, komponente krejnega vektorja uh, uh, točke a so enake koordinatam, točke a, 2, minus 1, 3, je enako, m, pa potem zapišem tole. Zdaj bom spet kar tako ali tako vse to pomnožil z minus 1 pri točki a. Se pravi minus ena, ena, pa minus tri, plus prepišem B, minus ena, pa minus tri. No, in zdaj moram sešteti levo, desno, pa tole bom malo znožil z m. Minus osem, pa dva je minus šest, sedem pa minus ena je šest, minus ena pa tri je dva. Se pravi, to imamo na levi strani, tukaj imamo pa, da ne moremo kar vse naenkrat narediti. Se pravi, imamo kaj. Minus 2 je 3 krat m je minus 3, m. 1 plus 2 je 3 krat m je 3, mínus 3 plus 4 je pa 1 krat m je pa m. In kaj smo zdaj dobili? Dobili smo situacijo, kjer moramo eh, narediti povezavo med temi komponentami. Istoležne povežemo, ali tega povežemo s tem. Tega poemožemo s tem, in tega poemožemo s tem. Napišemo tri enačbe, minus šest je minus tri, m, šest je tri, m in dva je m. In če iz vseh izpostavimo m, dobimo kaj klepe, da je mínus dva. Tukaj dobimo mínus dva, ne, tri. Gre pod čestico 6, 2, 1, 3, 2, in tukaj imamo že zapisano, ne, da je M2. In kaj smo rekli, če so vektorji usporedni, imajo vse tole enako. Ne. Se pravi, lahko iz tega sklepamo, oziroma naredimo zaključek, da točka C definitivno leži na premici, ki gre skozi točko A in B. No, idete vi sami zdaj probat to še za točko D. Lahko vam samo namignem, da točka D ne leži na tej premici, zato ker ne, bomo, ne boste dobili vseh teh rezultatov enakih, ampak probite to narediti sami.